Ej, da te vidim. Dobri. Dobra igra. Živo, jaz sem Grega, predsednik športnega društva Foter. V Sloveniji nas je veliko moških po 30 letu, ko čutimo potrebo po rekreaciji, čeprav v resnici ne zmoremo več. In prav zaradi tega smo izpostavljeni po smehu mlajših, rekreativcev in tveganju poškodb. Ta prav basket, to je masaker. Ne? Jaz sem hodil pol leta na en drug termin in to je bilo vsakič neko izkrcanje na Normandiji. Ne? Na levi strani si najprej en neko križno ves natrga, na drugi strani si en kolen spahne, skratka, ni bilo več kul. Ne? In tudi dejstvo je, da nismo več v tistih letih, da bi se lahko človek z odprtimi očmi sprehodil mim ogledala v kopalnici, pa da ne bi vsaj več kaj žalosten. Ne? No in športno društvo Foter to res nekako upošteva. Ne? Igramo po sistemu 3-1-5, 3 minute važenja, 1 minuta igre, 5 minut počitka. Kaj vam bomo naredili, ej? Kaj, no kaj, kaj vam bomo mi naredili? Kaj? Jo, oprosti sem ti bo močno vrgo. Malo me presenetilo. Jo, pa sem večkaj se vidi, jaz sem uprosti. Poduš, a sem, dej se vsed mečka, no? A sem, čmo vsi malo vsed? Dej, sej tole najbrž ne bo nečkaj tazga, ha? Športnem društvu Foter velja pravilo bolj žvin, ka zvin. Od perčka si še nobeni strgo križnih vezi. Ja, čeprav zanj se je kolega spahnil za pestje, ki je lovil piksno v zraku. Pa res v zraku? Ja. Kjer Dončič, pa mu je rata? Ej, skor. Bravo je, bravo. Nimaš kaj, do poškodbe pride 1-2-3, ne? Zato tudi v našem športnem društvu veliko damo na rehabilitacijo, ne? Grega si je recimo takrat glih trebušno mišico tudi pretegnul. Ne, to je bilo zaradi Bobi Palčka. Jih moram nekaj tukaj pazen jest. No, kakorkoli, treba je paziti na se, ne? Na teh naših treningih pa ni poanta samo športu. Gre tudi za petko beg od doma. Se misli reči, da je poanta tudi v druženju. Ja, sveda, ja. Druženje, veliko se pogovarjamo, pač te moške zadeve. Včasih se sprašujem, a po vseh teh letih, a me Barbara jemlje tako malo za samoumevnega. Halo, srce, pa kje si ti, Miška? Ja, evo, s fanti smo še tukaj, igramo, ja. Se veš, ti piš vid skletvice, pa neumnost. Ja, daj, moram iti, daj vidva. Slišam, ajde, čau. Oh my god, kako jo pogrešam. Si bilo šli na balinanje ali pa gostilno na per. Sam, ko doma rečeš, da greš na basket, imaš občutek, da se še nisi čist predal. Je pa šel gostilni, je dost dražji per, ne? Skoda, če je vaše število let večje ali enako številki noge? Če skozi mečke zadržujete zrak, ker vas je strah, da vam bo odneslo gumb na srajci. Če imate muskel fiber samo tega, ko morate zapreti prtlažnik od avta. Postajte prav material za športno društvo Foter. Vsak petek od 7 do 9, do 11, če vprašajo doma. Za zdrav duh v znucenem telesu. Svivo!